Lahko rečem, da je bila po izvedbi skoraj 100% boljša, po mojem mnenju. Mi definitivno ciljamo na prvo mesto v tej finalu. Sem dizel s takmo veslanjem, ki smo ga danes prikazali, da bo to izvedljivo, ker smo včeraj imeli malo daljši sestanek s trenerjem, pa smo se pogovorili, tako da smo tudi naredili manjše spremembe na nastavitvah na čolnu, kar rečem, da je bilo res ful boljše. Konkurenca je še zmeri močna, francoska, so Francozi, Estonci, Čehi, zelo kvalitetne ekipe, ki se jim pa nažalost tudi ni uspelo vrstiti v polfinalu.